Tako je, Amnesty International smo se odločili, da ravno na dan človekovih pravic novo izvoljenemu predsedniku, dr. Turku, predamo memorandum o človekovih pravicah za predsedovanje Slovenije Evropske unije. No, ta memorandum smo tekom dneva predali tudi Ministrstvu za zunanje zadeve in uradu vlade za, službi vlade za, za evropske zadeve. Ta dan smo izbrali ravno zato, ker smo želeli opozoriti, da morajo človekove pravice biti v srčju vseh evropskih politik in aktivnosti. Gre sicer za memorandum, ki ga Evropska pisarna Amnesty International, to je pisarna, ki je stacionirana v Bruslju in se ukvarja prav z lobiranjem inštitucij Evropske unije. Torej ta pisarna za vsakokratno predsedovanje pripravi nov memorandum, ki povzema ključne teme, ki čakajo nekako ključne teme človekovih pravic, s katerimi se vsaka predsedujoča država mora spoprijeti tekom predsedovanja. V 10 točkah tako tudi slovenskemu predsedovanju podajo priporočila glede človekovih pravic in ta segajo od politike, notranje politike Evropske unije do nekaterih ključnih tem, kot so vojna proti terorizmu, priseljevanje, migracije, potem diskriminacija in rasizem, na primer, potem posega tudi na sosedsko politiko in na regijsko politiko, tukaj so predvsem sestavi ob Afriki, Aziji in Latinski Ameriki, ker Slovenijo čaka tudi organizacija vrha Evropska unija Latinska Amerika. No, zaključi se pa z točko o odgovornosti in to je tudi nekako naslov tega dokumenta Čas je za odgovornost, kajti tukaj podarjamo, da je glavni problem Evropske unije v bistvu samo zadovoljnost, kot jo imenujemo. Zdaj me zanima, kako bi na kratko, res na kratko komentirali včerajšnjo proslavo vlade, kjer se je govorilo o žrtvah komunizma, na primer, zapornikov pod komunizmom od leta 45 do 90. No, jaz bi sicer rekla, da na dan človekovih pravic seveda želimo čim širših razprav na temo človekovih pravic, še posebej, če so te usmerjene nekako v to, da se te kršitve ne bi več pojavljale. Jaz sem bila osebno zelo razočarana, da je gospod predsednik proslavo izkoristil za to, da je pravzaprav kar veliko časa posvetil tudi zanikanju tako perečega problema, kot so izbrisani. Je sicer rekel, da Slovenija mora popraviti krivice izbrisanim, ampak v smislu, da bi priznal, da je bila kršitev storjena vsem izbrisanim, tega ni bilo. Še vedno oblasti uporabljajo govor, če je bila kršitev, kar so tako Ustavno sodišče Republike Slovenije kot odbori Združenih narodov in Sveta Evrope že ugotovili in gotovo potrdili, tako da oblasti bi s takšno retoriko morale prenehati. Kršitev je bila storjena vsem izbrisanim in prav za vse izbrisane se ta poprava škode mora storiti. Prav tako je zelo, zelo pravzaprav problematično, da še vedno uporabljajo retoriko tega, da so izbrisani sami krivi za njihovo situacijo in da gre pri tem za vprašanje državljanstva, kar pa ni res. Gre za kršitev človekovih pravic, kajti izbrisanim je bila nelegalno odvzeto stalno prebivališče in ne državljanstvo in iz stalnega prebivališča pravzaprav izhajajo številne druge pravice, kot so zavarovanje, zdravstveno zavarovanje, pravica do dela in tako naprej. Tako da nekako ruši namen odpiranja tem človekovih pravic, če je pravzaprav tudi proslava bila uporabljena za to, da se je pravzaprav tudi zanikalo to, da je izbrisanim bila storjena krivica.